Predstavljamo vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2019, 148 tisoč proloženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez znaka korozije, odlično hranjen, prema zadaj je nepoškodovana, zadaj desno, vzmet trbližilnik, vse v odličnem stanju, prav tako na levi, vzmet trbližilnik, vse odlično hranjeno. Rezervar za gorivo je nepoškodovan, zaščita podvozja na levi, ter na desni strani je nepoškodovana. Spredje leva, roka, mašeta, končnik ter vzmetenje, vse odlično hranjeno, prav tako na desni, roka, mašeta, končnik ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredaj ima na spodnji strani nekaj površinskih prask. Pletišče spredaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2023. 6,6 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Pletišče zadaj levo ima na zunanjem robu nekaj površinskih prask. Pneumatika letnik 2023. 6,8 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. Pletišče zadaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2023. 6,8 mm profila. Plak vozila na desni je nepoškodovan. Pletišče spredaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2023. 6,5 mm profila.